mislih so imeli takrat, mislim, da je bil takrat Vinkler sekretar ali predsednik, ne vem, kakšna funkcija je bila, moj kolega, gozdarski inženjer, profesor na gozdarski fakulteti, in mi je vprašal, rekel, Mitja, nekak se bo treba to zdirati, v mislih imamo tri tozde. Najbrž so tukaj mislili, ni mi povedal, katere, ampak iz logike bi sklepali, da bi ti tri tozdi bili pravzaprav humanistične vede, ne? Potem pravo in njim podobne, ekonomija in to, kar je zraven, in pa naravoslovje. No, takrat je bil predsednik akademik Janez Mičinski. Jaz sem bil predsednik sveta takrat. Ne? No, in smo nekako s pogovorom, katerega se je pridružil takrat tudi podpredsednik, je bil akademik Blinc. No, in na vsak način, da smo bili za to, da se ohrani delovno del akademije kot celota en tost, če že hočemo. No, te pregovori so v teh 70-ih let, mislim, da je bilo to 78-79, je to dozorevalo, da je ustanoviteljica akademija to, in da se ne to zdiramo, ampak da je to celotno kot celota. To nam je uspelo in so bili nekako zadovoljni, čeprav ni bilo jim preveč všeč, da ne spadamo pod ministrstvo za, ali pa pod ministrstvi za kulturo, pa za visoko šolstvo, znanost in šport.